ne vem, kot mulci, v bistvu, kar smo poslušali, pa kar so le pol kasneje naše influence, po moje je bilo tako več ali manj ogromno stvari od Metallike, Sepulture zgodne, pol vem, da sem jaz z Igorjem prek Morbid Angel, Samael, Nocturnus, nekak ta stara šola ameriškega metala, kar danes v bistvu sploh ni več toliko aktualna, sam, če ne bilo te glasbe, takrat bila danes tukaj ferja verjetno čist drugačna, če bi sploh bila. Mi poslušamo Samael že odkar poslušamo metal, ne, v bistvu smo fani že koliko, več kot 10 let. Spoznali smo basista od Samael na Metal Campu, ker je bil pač tam in smo se pač namenili, ratli smo friendi, nas je povabil k njemu domov, ko ima nekaj tak home studio in je rekel, ne pridemo, ko bomo imeli cajt in smo posneli v bistvu pre-production nove plošče.